Beletrina, uživo. Lepo pozdravljeni. Z nami je imenitna, čudovita Jožica Avbelj ob izidu njene biografske knjige, ki jo je napisala Petra Pogorevc. Petra Pogorevc, kot je v Sloveniji že običajno, skoraj sošolka na primerjalni književnosti, nekoliko mlajša seveda, ne? Ampak tudi avtorica že preizkušeno dobrih in uspešnih biografskih knjig, kot je bila knjiga o Racu. Najlepša hvala, da se lahko pogovarjam z vama seveda. Za začetek pa vprašanje, ki se mi je pravzaprav utrnilo takoj na začetku knjige, ne? Kjer Jožica pravi, zelo nerada štefnjam po skrivnostih drugih ljudi, pa tudi njima, staršema, sem to naredila samo enkrat. Ampak zdaj knjiga, ne, ko se pa človek loti knjige, to je pa eno samo štefnjanje po skrivnostih, pravzaprav seveda po vsem tem, kar o vas, Jožica, že tako vemo iz vašega bogatega repertoarja, iz intervjujev, ampak vendarle tisto, ne, tisto ekstra dodatno še. Kako je to pri vama funkcioniralo? Ja, na začetku sem se odločila, da ne bom govorila, mislim, Petri sam, ampak da ne bom govorila o neprijetnih stvarih, o razočaranjih, o da bi kakšnega šimfala, da bi za kakšnega rekla, kva mi je naredil, pa tako, ne. Se pravi, to smo dali stran in smo govorili o bolj zanimivih stvarih iz mojega življenja. To, da pa naštefnam, to je pa res, mislim, to pa, če je nekaj od enega, je od enega. Mislim, v glavo mi ne pade, da bi šla odprt pa pogledati, kaj je noter ali pa. Ampak dobro, mi novinari, ne, dobro, Petra seveda ni novinarka, dramaturginja, publicistka in tako naprej, ampak ta naša branža vseeno je pa nagnjena k temu, ne, da probamo odpirati, pa, ne. Ja, gotovo, če dobiš nalogo, da v nekom napišeš knjigo, ne, potem seveda moraš vrtati van, ga poslušati, opazovati, poskušati pridobivati neke podatke, ki so zanimivi in novi, ja, primerni za to, da jih ubesediš v knjigi. Primerni? Kaj, kateri pa so primerni? Primerni, s tem mislim na to, da se mora človek, s katerim delaš, strinjati s tem, da bo nekaj objavljeno, ne. Se pravi, skupaj morata postaviti neko mejo, dokot ja, česa ne več, in potem pač ves ta čas, ko sva delali, sva nekako gradili eno zaupanje med sebojno, ne. In s časom je bilo seveda vedno več teh stvari, za katere Joži rekla, tole pa samo za naju, sem rekla v redu, ampak tudi tisto, česar nisem napisala, pa mi je povedala in na nek način verjetno povratno vplivalo pa na vse, kar je v knjigi vendarle ostalo. A vse tisto, kjer je Jožica rekla, to je pa samo za naju, obstaja, ki obstaja kakšen neuraden fajl, ki bi ga človek prebral? Ne, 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 nisem šla niti tipet, ker sem res spoštovala pač to njeno željo ves čas. Zanimivo. Spet nekje na prvih straneh knjige rekli ste malo prej štefnjala, ne, se sem že jaz s tem izrazom prišla ven, ne, ampak napisali ste, Petra, ne, je napisala, dobro sem poznala razliko med notranjščino, ki se mi je bila vajanja iz Ivanjega sela, gorenjščino, ki je uporabljala stara mama na Ježici in ljubljanjščino, ki so jo govorile moje tamkajšnje tete in strici, tisto ta pravo, ki je skoraj ni več. Kakšen je pa Jožičin jezik? Mislim, to, ta njen jezik je tak, da te seveda, da te kar posrka in ne moraš verjeti in si z njim in kupiš vse slenge, vse angleške izraze, vse ta prave ljubljanščine, gorenščine, notranjščine. Moj jezik je pa, kako bi rekla, Janko Moder, moj profesor, je rekel, ti si ena papiga. Kamarkoli sem šla, če sem gostvala recimo ali v Celju, ali v kje na Štajerskem, ali kje na Dolenjskem. Sem vedno prinesla malo tega nazaj v Ljubljano, pa sem se malo zezala. In rekel, ne smeš to delati, ne? Ker? Zato, ker moram ohranjati pač ali ta pogovorni jezik, ali knjižni jezik. To, ko se pa jaz norca delam iz raznih reči, je pa, mislim, seveda to pomeni, da slišam. In to je zame, kad zaigral, pa strašno fajn. Da slišam, kje sem bila, kako tam govorijo, kaj so značilnosti tistega jezika. Ni pa fino se iz tega pol zezati nekaj, pa
pred profesorjem tam. Čeprav si ne predstavljam, da bi se vi iz tega zezali, ne? Pač nekaj ste usvojili, knjižen, kar vam je bilo humor, lepo zanimivo. Knjižen humor, ampak profesor, ki me je imel zelo rad, no, je rekel, mečke pasne. Ker to so resne stvari. Mislim, to so resne stvari. Jezik je resna stvar. Jezik je resna stvar. Ampak dobro, to štefnanje, pa ja, vahtanje, pa vsi ti drugi domači, meni domači izrazi, jaz sem odraščala nedaleč stran, pravzaprav, od tem, kjer ste vi odraščali, to so mi domači izrazi. Ampak kaj je to zdaj? Notranjščina, ljubljanščina? Notranjščina nikakor ne. To, kaj sem Primorka, jaz sem rojena v Postojni, moja sem zelo primorsko, sem na Buri zrasla gor. In seveda velik vpliv ima gorenščina, se pravi Ježica, moja stara mama, ta ljubljanščina, ta prava v bistvu, ko sem jo slišala že na kolodvoru, ko sem prišla. Ampak kako potem človek iz tega naredi knjigo? Petra, dobiš zelo, zelo grdo rečeno, tak zanimiv material, ne, ne samo kot osebnost, tudi jezikovno. Kako se to narediš v knjigo in je, ne vem, in je, torej, in je še vedno Jožica Avbelj, ampak hkrati je to knjiga, ne, spet, še ena resna reč. To je bilo zanimivo ravno pri tej knjigi, ne, ker se je jezik v bistvu skozi ta proces najnega zbliževanja, sodelovanja, napredovanja v pisanju se je spreminjal. Jaz sem začela zelo tako, kot Joži govori, ne? Noter je bilo ogromno enih angleških besed, pa te njeni značilni kva, kva, kva. Veliko tega, no? Tudi no so določene besede, ja, določene besede tako poudarjene, da so bile pisane z velikimi črkami in tako. Ampak del, ko sva delali, bolj sem videla, da je nekako ta jezik preveč pozornosti potem jemal vsebini. In sem v bistvu kar ene dvakrat, trikrat šla skozi in sem čistila. Samo tam, kjer sem res zaslišala, da bi pasal tak no way, ne, tam sem pustila. Ne. Tako da pravzaprav sva šli od tega zelo pogovornega, zelo značilnega njenega, bolj proti knjižnemu, so pa seveda pustili neke najbolj značilne njene tisti praze izraz, in ne? Način in tako. Ampak so se kar ukvarjali, ne? Ja. Ja. Super delo ste naredili. Prebere se na mah, zanimivo. Hvala. Ne samo, da seveda Jožica tam zacveti kot seveda glavni karakter knjige, ampak tisto obdobje, tisti čas, tisto gledališče, to res zavonja iz te knjige in se mi zdi, da to si ne znam predstavljati. Čestitam, gospa. Ne, res pa. Čestiti obema, ne, ampak kako se človek dogovori, skušam si predstavljati, kako se to zgodi. Prideš k svoji osebnosti in potem rečeš, kako, nekoliko zasebno, nekoliko ne smemo spregledati vseh tvojih dosežkov, ali kako sta se dogovorili, no, kako boste delali? Začeli sva kar od začetka, kako ja, se reče. Ja, v otroštvu, ja, mladosti. Mislim, pogovarjali sva se red, se pravi, poglavja so nastala kasneje, ne? Se pravi, Petra jih je že začela urejati nekako, začela je skrb dajati stvari, kar pomeni, da sva mi dve govorili. Jaz sem govorila. Koliko materijala je bilo posnetega? Koliko ur? Nimam pojma. Ker to sva mi dve delali v bistvu z eno daljšo pauzo, med katero je nastala knjiga Rac. Ne? Vsega skup sva delali ene, tri ali pa celo 4 leta. In nisem vseh, mislim, nisem nikoli preštela, koliko je bilo ur. Sva pa tako, se dobivali vsaj enkrat tedensko, če ne dvakrat, vse posneli, jaz sem potem to stipkala in več, kot je bilo materijala, lažje ga je bilo oblikovati v poglavje. Ne? Je pa tudi, ni nastala knjiga samo na podlagi tega, kar so se pogovarjali, ampak sem tudi veliko raziskvala, ne? Ozadje vseh teh predeliških uprizoritev, ja, o katerih govorijo, pa filmov, pa tako. Tako da ogromno sem tudi prebrala, ogromno podatkov počrpala drugod, seveda, pa potem jih je Joži pokomentirala, zato da pač so povedani še nekako. Potem pa vse zgleda tako lahkotno, kot da ni bilo ogromno dela. To je tisto, kar je najtežje, ne? Da zato, da se knjiga bere,
Hvala, no, ker ste rekli, da se, ker to se mi zdi res blazno pomembno. Zato je pač treba res viseti nad poglavji zelo, zelo dolgo časa. Pilit, večkrat trudit. Jih pustiti, da odležijo, pa potem se vrniti, pa videti, kje še zastaje in tako. No, vsaj tak je moj način, ne vem kako dela drugi. Je bilo zelo drugače delati z Jožico ali pa z Racom? Jo, kaj pa vem, mislim, zelo različne osebnosti sta. Ampak princip sta pa, dela pa? Princip dela je v bistvu bil podoben. Ne? Uh-huh. Z teh neskončnih pogovorov in tega pretipkavanja je šlo potem do oblikovanja po glavi, do tega, da sva imeli nek ping-pong, v katerem sem jaz njej nosila, pa ona potem mi je povedala, kaj ja, česa ne. Mislim, sam ta postopek je seveda bil podoben, ampak sta pa zelo različni osebi, ne? In tudi mečken se, določene stvari se prekrivajo, recimo, če gledamo zgodovino slovenskega gledališča, določene stvari so pa zelo njene. Ne? Uh-huh, recimo, uh-huh. Meni je zelo dragoceno v knjigi Joži to, da sledimo tej off-sceni, ne? Od Popilčkov pa do zdaj te zadnje predstave, ki se je delala z Draganom Živadinovim, se mi zdi, da je to ena... En drug pogled na gledališče, ja. Ampak zelo pomemben. Ja. Kot je Jožica rekla, oziroma ste napisali, kako pomembno in nepogrešljivo je ustvarjanje te eksperimentalne, alternativne off-scene za slovensko kulturo. To se mi je zdelo en tak zelo pomemben pasus proti koncu knjige, kaj ne? Se je, zato ker to je drug svet, mislim, drug način, drugi ljudje. Drugačno vrenje. Ja. Zadnjič sem bila na Novi pošti, pa so govorili o neki knjigi, nekih avtorjev, pa so vmes omenili tudi o maternici koroške Slovenke, Mesnarja, ne? Ker sem jaz igrala v zboru, nisem hotela biti dvojček, nabica. In potem je take knjigo izdal, rekel, na žalost nismo dobili. Mende je bil tam tudi en monolog od Tomaža Šalamuna. Na žalost ga nismo dobili, sem rekel, da ne jedram. Ker je Tomaž zame napisal ta monolog od mame, teh dveh dvojčkov sta tam. Skratka, cel kup takih imenitnih stvari ali pa skrivnosti se dogaja v teh eksperimentalnih delih. Mm-hmm. Ali pa to, da sem lahko delala s Katie Duck, mislim. Ne? Se pravi, taka darila človek dobiva skozi... Če si odprt za nja, ne? Ja, ja, ja. Moraš pa biti tip človeka. Če si porajžna, ja. Ja. Vi ste že začeli v bistvu na off-sceni, ne? Ja. To vas je, vsaj na začetku, popolnoma zaznamovalo, kljub temu, da ste se potem tudi vračali k literarnemu gledališču, ja. Ampak nekako so vas iskali kot igralko izraza, giba, torej ne samo podajanja literarnih besedil. Kako ste pa vi sami pri sebi usklajevali te oba načina igre? To, kar ste zdaj rekla, kar si zdaj rekla, je najbolj pomemben to, da... Saj se itak tikamo, ja, ne? Pa dejmo se pa tega. Skratka, jaz drugače vidim to, se pravi, začela sem na mali sceni. In to je zame eksperimentalni del mojega igralna, se pravi, mala scena. Se pravi, polk sem delala v gledališču, zaresnem, sem delala na veliki sceni. Tudi kdaj na male modro, ampak to se mi zdi bistveno darilo, če hočeš, da se jaz male scene ne bojim. Jaz se publike ne bojim. Jaz imam rada publiko. Jaz želim, da vidijo, kaj jaz mislim, tudi če kaj ne rečem. Uh-huh. Zaprav, to se mi zdi absolutno največje darilo. Začeti na male sceni in jo objeti, se je nebatno, ker dolga leta igralci niso želeli ali pa igralke na male sceni igrati, ki se jim je del nekako manj pomembno. Zdaj šele je ratala mala scena,
praktično enakovredna. Ne? Včasih pa ni bilo. Mm-hmm. Tudi v svetu. Ne? V svetu je bila že nekoliko predtem. Ne? No, ampak dobro, zdaj recimo prva poglavja knjige igralskega dela, torej vaše življenjske poti, so posvečene seveda Pupili in posvečene so spomeniku G. Dvema res ključnima predstavama tistega časa in v obeh ste bili vi, Jožica. Zdaj, vračam se k prejšnjemu vprašanju. Uh-huh. V bistvu, obe predstavi ste bili izraziti predstavi neliterarnega gledališča, ne? Tega novega, svežega, kar je takrat odiralo. Zdaj, kako ste po tem močnem začetku, v tem recimo gledališču Giba, drugačnem, svežem načinu sporočanja, kako ste kombinirali oba igralska pristopa? Razumem, vi pravite, vam je glavna razlika mali oder, veliki oder. Zdaj. Kaj pa skozi vašo igralsko pot? Takrat je pa bilo seveda pomembno to, da sem jaz videla tri sorte gledališča. Se pravi, to eksperimentalno. Jaz sem v šolo hodila takrat, ker so me učili gospa Vida Ljubonova, Slavko Jan, Miran Herzog, Polde Bibič, ker so me učili osnove igre. In potem sem gledala predstave seveda v drugih gledališčih, na Hrvaškem, v Srbiji, skratka, polhen nas je bilo, mi smo ena generacija, ki je vse hotela videti, vse predstave, te dobre. Ne? Torej, ne samo v slovenskem, jugoslovanskem prostoru posod. Da sem pa pozabila, kaj sem hotela povedati. Ne, torej tri oblike gledališča, to je bila. To je bilo takrat za me, se pravi, videla, čutila sem razlike med neko predstavo ali pa neko igro, med tem, ki se je meni zdelo, da se igramo pri eksperimentu in v šoli, kjer nisem prav dobro razumela, zakaj gre. Se pravi, ker so meni na diplomskem izpitu, mi je profesor Jamnik rekel, da je pa eno inteligenčno vprašanje, kaj je to igra. Nisem znala odgovoriti. No, ampak hočem reči, to jemljem pozitivno, ne? Hvala Bogu. Širokih razprtih možnosti igre, v bistvu nisem znala povedati, kaj je igra neki. Lahko bi dali tri odgovore, naprimer. Se potem sem nekaj odgovorila, ne spomnim se več kaj. Ampak mislim, kaj je igra. Kaj je igra? Nekaj, ki moraš delati, ne? Nekaj, ki si strastno privržen temu, ne vem, kaj je to igra. No, omenila si torej, to kombiniranje, ne, torej že zelo resnega dela in šole, torej univerze in torej akademije igralske in tu so tudi seveda nastajali neki konflikti, ne, tako mlada, pravzaprav na začetku 20-ih dobiš tako pomembne nagrade, kot si jih dobila, ne, za Pupilijo, za to, torej kot lepo v knjigi piše, za ta velike igralke, ne, za tiste nadobudne mlade, tako mlada, ampak hkrati greš potem na faks in tam, ne vem, odgovarjaš na nekaj izpitna vprašanja in tako naprej. Malo si namignila v knjigi, ste namignili o tem, pa kako je bilo v resnici, a te je bilo kdaj strah hit na faks, danes smo bojo spet sekirali, to so... Nikoli mi ni bilo, se pravi, že zelo zgodaj mi je postalo jasno, da to, kar se zunaj mene dogaja, se pravi, nagrade ali ne vem kaj, gostovanja, da nima veze z mano. Jaz sem jaz in zdaj le moram delati, karkoli že, pa kjerkoli sem, ne. Ali pa eksperimentu, ali v kakšni resni igri, ali v šoli. In v šoli sem bila pač bolj za nič, ne. Ja, se nisi imela časa, ne, v resnici. Treba je bilo razumeti pravzaprav, kjere sorte igro imamo pa tukaj. Zanimivo mi je bilo recimo tako, ko praviš, ne, igralstvo se mi zdi najlepši poklic na svetu, natanko zaradi tega, ker se v njem kar naprej učiš. To je res. Ampak to velja za marsikateri poklic, če ga jemlješ kot izziv. Ja, in, če ga imaš rad, če ga spoštuješ, če ga res, ne, če ga resno jemlješ. Uh-huh. Seveda se ni drugačne gre. Petra, seveda tudi ti v tojem delu, ne, se vsakim izzivom ogromno naučiš. Zdaj, to vprašanje lahko zveni zelo banalno, ampak ne mislim tako, ker sem se iz te knjige marsičesa naučila. Uh-huh. Česa si se ti naučila od Jožice Auban? Predvsem sem jo zelo, zelo pozorno poslušala
tam, kjer je govorila ravno o tem, kar si pravkar rekla, ne, učila sem se tega, kako določene stvari nimajo veze s teboj. To se mi zdi tako, wow, ne? Kako na nek način ne podcenjevati recimo določenih problemov, preprek, nestrinjanj, dogodkov, ljudi, če hočeš, ampak nekako odbiti to od sebe v tem smislu, da ti ne moreš škoditi. Ne? In da si ti lahko še naprej osredotočen na tisto, kar pa je zares pomembno. Se pravi, ves čas premišljevati o tistem, kar je pomembno in gledati naprej. In delati vedno trdo pošteno, najboljše, kakor pač v nekem trenutku lahko, ko pa ne gre več, pa tudi ne, kako bi rekla, ne depresiraš. Preveč, ja, je mat k srcu. Ne? Ta neka svetla, pozitivna misel, to mi je najbolj mogoče od Jožice bilo. To je bilo tudi meni zelo blizu, to spoznanje, ki veje iz vajne knjige. In k temu bi lahko dodali en kup nekih podpoglavij. Recimo Jožica pravi, vsake predstave sem se lotila iz nule. Ja. Ne? To se mi zdi zelo tako domače in blizu. Zakaj zdaj, tebi je bilo tako pomembno? Zdaj doma sem se spomnila še nekaj v zvezi s tem nulo, da bi lažje razložila to. Se pravi, jaz, ki sem prišla v mestno gledališče prvič, sem prišla v en ansambel, ki je že bil tam. Ker so že imeli neke odnose. Ampak kako so ti ploskali, ko si prvič prišla? Ja, to je bilo noro. In skratka, ta nula se pojavi vedno, kadar greš v neko drugo gledališče. Tam so vedno že odnosi, fino, ki si zaseden, pa ki si gostje. Ampak je treba začeti iz nule. Iz to, kaj sem jaz, ali kdo sem jaz, mislim, kaj Vražno, to? Ne? To ni nič. Ja. Ti moš počas začeti sebe vzpostavljati v tem novem okolju. Novem okolju. Ampak tudi vsake predstave si se lotila iz se nule, zato, kot to piše. Je, ne? To je pol nazaj do mene prišlo, ne? Da ne gre drugač. Sem začeti treba iz nule. No, dodam tu naprej, ne? Kot pišeš, govoriš, zatopila sem se v igranje in sem mu posvetila. Hotela sem prodreti v skrivnosti vlog, ki so mi jih zaupali režiserji in jih enostavno narediti. To ne pomeni, da nikoli nobene ne zafrkneš. Mirno jo lahko in tudi jo, ampak moraš se pobrati in pripraviti na naslednjo, ki bo boljša. Se pravi, vse, ampak, je, a si to vedela že, ko si bila recimo vem, stara 25-30 let? To... Zelo hiter sem se naučila nekih bistvenih stvari v življenju. Ne? Se pravi, če te zelo hvalijo ali pa zelo kregajo, ena gospa je rekla, ne bom povela kjera, ker sem igrala spomenik. Rekla, če je to igra, sem jaz tramvaj. Če je to igra, sem pa jaz tramvaj. Se pravi, to je malo hecen, malo pa grozen, ne? Če bi en to resno vzel. Ampak se pravi, ti s tistem, kar si, ne, delaš vedno znova iz nekih začetkov, delaš po svoje, upaš, da te bo še kdo kdaj zasedil, ne, ker včasih si rečem, je bela cesta, se me ne bo noben več poklical, se je tako grozen, da mislim, da sem več igrala, ne. To so ti stalni. Ampak ni zanimivo, človek, ki dobi vse nagrade tega sveta, ne, na slovenskem, jugoslovanskem, tudi kako na mednarodnem nivoju, ne, pa si vseeno postavlja ta elementarna vprašanja. Ne. Dober igralec, no, kako ne rečem. Ja, brez sem. Tega ni, ne moreš biti dober igralec. Ampak, vsaj dober. Ne, glej, to se mi zdi zelo zanimivo, ne samo za igralski poklic, ne, vse še za marsikater drug poklic. Recimo, pri tem to imenitno opisujete, ne, to raziskovanje vlog, ko se Jožica pripravlja na vloge. In zdaj, dobro, lahko bi govorili o katerih, ki so takoj uspeh, pa takoj veže si notri. Zanimivo mi je bilo, ko opisujete izkušnjo s Tonetom, z Poldetom Bibičem, ko on tebe gleda in ti dopušča vso ves prostor tega sveta, ampak ti reče, saj veš, da je tole sranje. Ja, ampak to, da imaš ti tazga profesora, se pravi, igralca, ki govori fenomenalno slovenščino, ne? Ja. Igralca, ki je tvoj profesor in mi smo rekli, da je Polde perfekten profesor, točno zato, ker samo kdaj pa kdaj se vtaknil v nas. In tle se je, vsem drugim je črtal, mene pa tega pajka, nekega pajka, neko pajkovsko mrežo sem hotela na odru narediti. Ne vem natančno, kaj sem želela.
Ampak on mi je pustil raziskovati v šoli. Ampak ti si ustrajala, tudi ko te je opozoril, da... Jaz sem ustrajala, a? On mi je dovolil. Ja, ja, ja. Mislim, tukaj je point, ne? Uh-huh. On je meni dovolil, da lezem v nič, ne? V sranje, pardon, izrazu. Je hotel, da sama pogruntam, ne? To pa res, da mi ni uspelo narediti tist, ki sem ne vem kaj živela. Da je bila slepa ulica, ja, in da je on, ja, prepoznal morda, ja, z dolgoletnimi izkušnjami, ja, prej kot ti. Ne? Zdaj, tega citata si nisem prebrala, da sem se spomnila na gospod Lojsko Žerdin, ja, o kateri tako veliko in tako lepo, ja, lepo pišeta. Ja, ja. Ne? Ona se je po tem tvojem velikem uspehu, ki si ga doživela že tako, ja, mlada, vsemi temi nagradami, ne? Se je nekoliko umaknila, ne? Ker je rekla, zdaj bom pa počakala, kako se bo Jožica gradila naprej. Zelo hudo je bilo. En semester meni, sploh kada meni. In jaz sem delala vse vaje, kot drugi, kot da meni. In po tem semestru, ne vem, koliko sem dobila na koncu, sva se pa pogovarjala, rekla, tako me je bilo strah zate, da te ne bojo pokvarili. To je bil njen point, ne. Njen trud, da bi jaz nekaj razumela, ne. Ker Zlovsko je tako, da je vedno se potrudila, ne samo, da nas je učila, ampak je vedno se potrudila, da nekaj razumemo. Zato je tudi ona tako dobro razumela mene, ki so delale skupaj. Če nekaj ni šlo, je rekla, a, bova drugače. Bova drugače, ne? Nikoli ni sila v nekaj, ne. Si veliko tega, kar te je naučil Polde Bibič ali pa Lojska Žerdin, si veliko tega potem v bistvu kot profesorica na AGRFT, razumem, da si bila seveda sama svoja Jožica Avbel, ampak si kdaj prepoznala nekatere tvoje ukrepe, lastnosti svojih? Mislim, da ne, zato, ker je tok časa minilo vmes. Gledališče se je zelo spremenilo, jaz sem se spremenila, nove generacije so prišle z drugo občutljivostjo, z drugim znanjem, z drugačnimi talenti, z drugačno samozavestjo ali pa ne samozavestjo. Mogoče, ne da bi jaz vedela, mogoče. A so na splošno mladi igralci zelo drugačni danes, kot ste bili vi, recimo? No, seveda so drugačni, ker so drugi ljudje. Jaz še zmer verjamem, da človek je talentiran, mu je treba sam pomagati, da ta talent razvija, ne po moje, ampak da se njemu ali pa njej pomaga razviti to, kar ima. Vse drugo pa ni pomembno. Ni pomembno, ne. Ker je en naš prijatelj, še nekaj, ne vem, če smo napisali v knjigo, en naš prijatelj je psihiater, pa prav v Nemčiji je bil, da je že pokojno. Prav, jaz se zelo potrudim, da govorim slabše nemško od pacijenta. In to sem si zelo zapomnila. Se pravi, zelo sem začela pol izkoriščati to, da jaz slabše povem, da jaz bolj raztreseno povem študentom, da ne sami najdejo, kaj sem hotela pravzaprav povedati. Torej, prostor si jim vendar na ta način dala. Nekoliko bi se še vrnila k tem odzivom občinstva, kritika in tako naprej. Recimo, v zvezi s tisto goloto, ne? Nekaj si omenila na začetku, pa večkrat omenjata, kako se je Jožica izogibala tem tistim brezveznim elementem golote v teatru, ne? Ko pa si razumela, da je to nekaj pomenega, prav pa si to sprejela. Recimo, in ko si igrala gola v Marivojevi drami, če se ne motim, z Markom Simčičem, so ti potem obtožili, da večje sramote v drami pa še ni bilo, kot je bilo to. Ja, to je igralce. Tebe, ampak tebe, punco, torej ne Marka, recimo, tebe, punco. Sveda, zato, ker najlažje na punco se spraviti, ne. Bilo, ne vem, če še, po moje še. Petra je še, mislim, zdaj, ko ti spremljaš. Očitno je še, mislim, da. Ampak, kako bi rekla, jaz, tako, kot sem Perjevca vzela za kompliment, sem tudi tega gospoda pol obrnila v kompliment. Sem rekla, veš kaj, daj. Sramota naj bo,
svinarija naj bo. Mislim, to so komplimenti v bistvu, ja. Zato, ker človek ne zna. Pa pa sva še fino igrala s tem gospodom doma. Mm-hmm. To so stvari, ki se jih ne da povedati, pa jih pa včasih poveš na tak način. Ampak ti dajo misel, ne? Ko se ti to zgodi, razmišlja, spet sem se nekaj naučila, Avbel, ne? Tako ja, mislim, ja, da ste ja, to zgodbo s tem zaključili. Ne? Ampak to, ne, ta Avbel, to, recimo, to mi je bilo tudi zanimivo, ker sem mislila, glej, kdaj je Jožica že vedela te stvari, ki smo mislili, da jih je najna generacija izumila. Ne? Torej, ne Jožica Avbljeva, ne? Jaz sem Jožica Avbel, ne? Bo sem se borila Avbel. V temu, joj. V gledališču so, ki so nas klicali k predstavi, so vedno rekli, ta, pa Avbljeva, pa to imenš. Kar kocine sem šel po koncu. Sem rekel, sem Avbel. Nisem Avbljeva, čeprav zdaj, kaj govorim, Lojska Žardinova rečem, gospa Ivanova rečem. Ker je to znak časa, ne? Je mogoče, najbrž, ja. Ne? A bi, pa ti bi želela, da bi zdaj mi rekli, recimo, Jožica Avbljeva? Mislim, ampak dobro, velike igralke se tako naslavlja, ne? Zdaj to tudi verjetno moraš sprejeti, no, da pa, to je... Pa nisem velika igralka. Ne, gledaj. Ne rabim biti velika igralka. Jaz hočem biti Avbljeva fertik. A si imela veliko takih, takih zelo odločnih trenutkov, Jožica Avbel, ko si pisala knjigo, tako lepo in nič drugače. To je fajn, to je super. To mi je bilo še. To je bilo fajn. Ja. Zdaj, dali so nam pol ure, ne? Zdaj, pa nismo prišli še niti do, ne vem, do še večjih igralskih spomenikov, kot je bil spomenik, ne? Ampak mislim, ta čas, ne, ki gospodari nad nami. Morda Donjo Rosito bi še omenili, ne? Ker je bila ena taka pomembna predstava na tvoji poti. Ja. Če se zdaj tega spomniš nazaj, je bila to predstava, ki je bila tako pomembna kot, ne vem, spomenik ali pa Pupilja, na drugačen način, ne, seveda. Ne moram te Moraš? Aha. Ne da se primerjati predstav, to. Seveda, ne, to je. Ampak igrati Lorko, no? Lorka mi je tle. Jaz sem Lorko prvič zagledala v enem, ko sem hodila v gimnazijo. Pa sem začela kupovati Life revijo. In tam je bil v eni reviji, tako na eni strani je bil Da Vinci, pa ta njegov človek, tako raztegnen. Na drugi strani pa Lorca, v španščini, v angleščini. To je bil zame tak nov svet, mislim, tak... Že prej sem imela rada poezijo, bolj slovensko nekako, se mi zdi. In potem sem odkrila Lorko in Lorko igrati, ne? Pa še tako vlogo imeti, ki gre skozi razna starostna obdobja. Mislim, kakšno darilo že, kot mlada igralka, ne? Tako da mi je Zvone Širil Bauer tle dal eno veliko darilo spet. Ja, in ti nam, ne? Oziroma njemu in nam. Petra, kako pa, mislim, zdaj tvoj pogled, ne, jaz ne vem, jaz po mojem bi se v Jožico, če bi v njej pisala knjigo, bi se zaljubila vanjo in bi pozabila, da moram to neko objektivno distanco zdaj ohraniti, ampak vendar le si dramaturginja in tako naprej, ne. Če pogledaš vsta njen igralski razpon, ne, katere so tiste stvari, ki jih pa ti čutiš, da jih moraš izpostaviti kot recimo nekaj, kar reče, ha, Jožica Avbel, tole troje, brez tega ne gre. Ja, mislim, tega res ogromen, ne. Tega, ona mislim, je toliko stvari igrala, ne. Seveda te meniki na off-sceni, ki ste jih že obdelali, ne, potem te prve, recimo ta Donja Rosita je bila prva njena naslovna vloga, ne, in v njej igrala žensko treh popolnoma različnih življenjskih obdobjih, tako da je v eni vlogi naredila celoten vlog. Jaz bom zdaj le malo treme, tako da bom kaj spustila, če bom začela naštevati. Poleg tega, jaz mogoče bi rajš povedala to, da... pač glavnino njenih vlog, ne, sem jaz poznala pač zaradi tega, ker sem veliko se vedno ukvarjala z gledališko zgodovino in sem v njih samo brala. Ne. Potem je bilo eno obdobje, ko sem jo gledala iz dvorane kot gledalka, ne, ker preden sem se jaz zaposlila v mestnem gledališču kot dramaturginja, sem bila kar ene 15 let novinar, kritik in takrat sem jo zelo obsedeno gledala tako v mestnem gledališču kot na off-sceni, takrat recimo ena vloga, ki mi zelo ostala, je bila Marta, v kdo se bil Virginia Woolf, ali pa tudi recimo tvoj nastop v Galebu, ne, to se mi je zdelo, Galeb Čehova v režiji Dušana Ivanoviča, to je bilo perfektno, ne.
Potem bi pa prišlo obdobje, ko sem se zaposlila in so postali sodelavki. To slavno obdobje, zaradi katerega je bilo meni pač lažje pisati. Ne? Ali pa vsaj lažje pisati o gledališču, v bistvu z perspektive zaodarja. Mm-hmm. Ker si od znotraj poznala pač, res sem zdaj tudi tam že 15 mm-hmm. let in poznam te hodnike, poznam te prostore, poznam te ljudi, poznam ta von. Ne vem, če poveva, da ima vsaka predstava ima v zaodarju drugačen von. Ti lahko greš z zaprtimi očmi od zadaj in veš, katera predstava je. To je zelo zanimivo. Veš, kaj se igra tisti večer, tudi če nisi pogledal na, na spored. No, prosti, kako zanimivo je to z vami, ljudi iz gledališča. Ker tudi v knjigi imate nekje zelo hitro nekje napisano, kako že, da tisti torej spominjeno otroštvo von vlaka in von knjižnice, to je tvoje otroštvo. Ne? To je. Upam, da COVID ne bo zdaj tega vsega uničil. In, To je meni bilo fajn, ne, da, pa smo pa let tudi sodelovali. Tako da sem jaz imela ta privilegij, ki ga pri Racu nisem imela, da sem lahko Jožico opazovala pri delu in pač tudi uživala potem v rezultatih, kjer sem bila vesela, ker sem pač lahko kaj prispevala. Ne. Štirkrat so sodelovali in od treh od teh predstav sva tudi pol se za knjigo pogovarjali. Ampak tega posebej nisi v knjigi omenjala, ne? Pri katerih predstavah si sodelovala? Mislim, da celo je. Ne? Morda je navedeno je, med ustvarjalci. Nisem pa hodila ven metati, seveda. Ne? Že itak smo imeli, ker jaz sem imela dilemo, jo, kako ne se zdaj tle umestim, ker pri Racu tega problema ni bilo. Ne? Tam nisem bila nikoli zraven, tukaj sem pa pol se nekako tako umestila, ampak zelo, zelo diskretno. Del novejše Jožičine zgodovine. Vprašanje spet zate, ker vendarle ta distanca je, Jožica je pa že rekla, da tudi sama pritrjuje, da je na nek način ameriška igralka. To so ji rekli na tisti ameriški turneji. Ne? Kaj pa tvoj pogled mečkan odmaknjen vseeno, ko pogledaš opus Jožica Obel? Mislim, meni se zdi pri njej najbolj čudovito to, kako po eni strani je ostala zvesta res od prvega do zadnjega dne redne delovne dobe mestnemu gledališču ljubljanskemu. Hkrati pa nikoli ni izgubila stika z drugimi gledališči. Ne samo z off-scenom, ampak tudi z drugimi slovenskimi profesionalnimi gledališči. Ne? Kljub filmom, ki si jih delala. In potem še filmi, radio, ogromno nastopila na radio, tega niti nisva toliko pokrili, kot bi lahko, na televiziji in tako naprej. Pri Reni Glonar sem toliko delala, toliko mi je dala za delati. Dušan Mauser, recimo. Urban Koder, ko sem snemala, da je bil moj glas kot en inštrument. Mislim, taka darila sem dobila, no? Kar naprej. Kar naprej. Kdo je že rekel v knjigi, samo poskrbi, da bo tvoj glas ostal vedno tak, kot je? Pa, Korun je rekel za nato. Mile Korun. Ne bo hripava. Ampak delala si pa praktično z vsemi, ki so bili na našem gledališkem in filmskem prostoru, kaj vredni, to se zdaj grdo sliši, ne? Ampak no, dejansko. No, to so film mladimi režiserji, filmskimi. No, zanimivo je, kako si na Živadinova reagirala, ko te vprašal, a bi, Jožica, a bi, seveda, ne? In je nastal Fiat, ne? Takrat. Ja, zato, ker sem ga gledala, večkrat sem ga videla po Čopovi, kako je šel dol in ni šmerilo nobenega. Ta visoki, lepi človek je hodil lepo, tako. In še imelo nobenega, sem si mislila, ja, jevika, če me ne pozdravlja, pač ne pozdravka. Aha, zdaj vidim, kaj si morala črtati ven, ko si bi stala. No in pol se je to zgodil, da me vprašal, bi ti delala malo, sem rekla, ja. No, drugače, ta veliki ustvarjalni par, ne, je pa bil Dušan Jovanovič, ne? Ja. Dušan Jovanovič. Z njim si toliko naredila. Ja. In vse do njegovega žal, ne? Do njegove smrti. Ja. Tako ga pogrešam, jo. Si mislim, da pravzaprav še veliko teh, ne, teh ustvarjalnih ljubezni, ne, človek potem začne pogrešati, tako, ne? Ampak pejmo na svetle točke, ne? Ja. Mislim, Lado Kralj, ne? Ja. Po pol stoletja. Je kralj še vedno, moj kralj, ne? Ja. Lepo. Lepo opisujeta, se mi zdi, to
To vajna srečevanja na začetku, ki še niso bila, torej, ne, ta velika ljubezen, ki se je začela tako za zmere. A si že takoj vedela, da to je za zmere? Pojma nimam. No, pol, ko se je zgodilo tisto Sarajevo in proto Sarajevo. Ja, ne vem. Me se je pač zdelo, da ga imam rada, pa da če se kregava, pa kregati je treba, normalno, se to je normalna stvar v življenju. Če pa... Za neukročene trmoglavke še posebej, ne? Če pa mu ne dopada, ne, pa gre drgam, ne? No, pa ni šel drgam. Mislim, kako bi rekla, dva človeka se morda tudi malo skladiti, ali kako bi rekla, malo si morda pogledati, koliko je kaj, se pogledati, koliko je kaj, kakšen mu pomemben, ali pa kakšen ga rabeš, ali pa... No, tako nekako. Kako ne moraš brez njega, ne? Ja, čeprav sem bila blazno žalena, ko mi hotel z mano v Ameriko, pa sem se spet malo skregala, pa tako, ki skozi govor Amerika, ki je bil tam. Zdaj, no, pa pet z mano, ko smo igrali tam, ne? Pa ni šel, ja, kako sem bila žalena. Kako? Mislim, no, take stvari, v bistvu nepomembne, delijo dva človeka ali pa jih skup spravljajo. Zbližujejo, ne? Profesor Lado Kralj je obema predaval na primerjalni književnosti. Jaz sem kar lepe ocene, veš, pa ti. Poslušaj, ko si začela pisati knjigo o Jožici, si z Ladom Kraljem tudi naredila kak, ne vem, pogovor na to temo, ne, koliko si vključevali teh dodatnih ljudi, ki so Jožici zelo blizu, če sploh? Ne, nisem prav iskala zgodb od njih, sem pa kdaj kakšno stvar preverila, z njim ne, sem imela, ker imam še vedno, po vseh teh desetletjih imam eno stvar. Ja, zase. In ko mu je Jožica dejala za brat posamezno poglavja, on je bil eden od prvih bralcev, sem imela kar tremo, tako, kaj bo rekel, s kakšno povratno informacijo bo prišla. Očitno se človek tega nikoli ne otrese. A ne, ja. To ostane. No, očitno so bile dobre povratne informacije. Se spravim, ta čas, ko nas omujam, to moram, ne, te mačke, ne. Ravno imam dve mladi muci doma, ne, in potem sem to knjigo brala še s posebnim doživljanjem. Že je kak novi Django? Ne moram, še smo še žalostna. Smo še žalostna, zato, ker je... njegova hči umrla, se pravi moja pastorka leta 19, že za en mesec pa še Django, tako da niti za Django tam ne moramo želvati prodober. Ker po mojem je srček počel zato, ker naj ni mogel pocrkljati, ne. Te žalosti od njegove hčere nama ni mogel strandati. In potem moj srček nekaj dina. Mogoče pa Django samo eden in ti mucki so njegove različne izrazne oblike, pa ti lahko pomagajo. Ampak ne moramo še noga mucka. Okay. Tako se mi zdi, da bo že prišel, ko bo. Bo že prišel, ko bo čas. Najlepša hvala obema za ta res prijeten pogovor. Upam, da si bojo tudi vsi, ki bojo to ogledovali. Se mi zdi, smo nekoliko begale, ampak to je tudi Jožica Obel. Se ne moreš drugače, ne? Se mi zdi. Ne moreš drugače. Ne moreš drugače. Najlepša hvala obema še enkrat. Hvala. Beletrina. Uživo.